Danes v Pomurskem dnevniku. Prevzem kolaborativnega robota. Destinacija Jeruzalem med najboljšimi na svetu. Minister Jevšek o solidarnostnem skladu. Ob 300-letnici rojstva Štefana Kuzmiča. Jutri bo delno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Robotizacija je v gospodarstvu že nekakšna osnova. Ker pa raste želja, da bi se to vrstna znanja pridobila čim prej, so danes na Srednji poklicni in tehniški šoli Murska Sobota za namen učnega procesa prevzeli kolaborativnega robota. Robota, ki sodeluje s človekom. Predstavljena pa je bila tudi njegova uporaba. V prostorih SPTŠ Murska Sobota so dopoldne predstavili kolaborativnega robota, ki je bil želja predvsem zaradi nadgradnje učnega procesa. Akcijo nabave robota za potrebe soboške srednje šole je koordinirala Pomurska gospodarska zbornica. Ideja je bila skupna, skupaj za šolo, pravili smo, če izobražujemo mlade iz naslova tehnike, mehatronike, potem je tudi prav, da imamo takšno tehnologijo, da imamo takšno mašinerijo, sodobno in roboti so to. In imamo tudi podjetje, ki se ukvarja za distribucijo robotov v Lendavi, Dajhen-Varstroj. Ideja se je nato dokončno razvila. K sodelovanju pa je pristopilo kar 17 podjetij, ki so z donatorskimi sredstvi omogočila nabavo robota. Vrednost robota je 36 000 evrov, s tem, da je to donacijska vrednost, ki ga je dalo podjetje Dajhen-Varstroj. Na to je potem prišlo še 26 000 evrov donacij iz 11 podjetij in pa seveda nekaj malega je prispevala tudi šola. Kaj pa nova pridobitev pravzaprav pomeni za učni proces? To je en zelo, zelo veliki doprinos, to pomeni, ko bo dijake lahko pripravimo sigurno nekaj stopnic više. To pomeni, ko naše firme imajo mogoče manj dela potem z uvajanjem v delo oziroma v njihove realne projekte. In to je v bistvu tudi cilj šolstva, ker bi moral biti, jaz pravim, po celi Sloveniji neka stalnica. To pomeni, da bi dijaki lahko z dosti večjim praktičnim znanjem prišli v podjetja in potem tako začeli ustvarjati neko dodano vrednost. Kot je torej izpostavljeno, pridobitev je zagotovo velika in to ne le za šolo ali regijo, temveč za celotno gospodarstvo. V regiji nasploh nima tega nišče, takšna aplikacija kot je ta, pa tudi mislim, da v širši regiji ne, tako da smo v bistvu mi zdaj tukaj v veliki, veliki prednosti in konkurenčno ostalim. No. V čem pa se kolaborativni robot razlikuje od industrijskega? Ta robot je namenjen v bistvu delu ob človeku. Za industrijskega klasičnega robota je treba zagotoviti varnost na načine, da je fizična ali, bi rekel, svetlobna zavesa, ne, ki prepreči stik z človekom v nevarnem območju. Pri kolaborativnem robotu je robotska roka izdelana na ta način, da je občutljiva na dotik oziroma že približevanje in se v primeru potencialno nevarnega stika robot izključi. To pa ne pomeni, da ni treba upoštevati pravil. V primeru varilske aplikacije se je treba ustrezno zaščititi z masko ter ohraniti varnostno razdaljo. Za rokovanje z robotom je sicer potrebno neko znanje, predvsem pa je pomembna volja. Ta robot se lahko uči varjenje od točke do točke, se pravi, mi ga lahko odklenemo, ga vodimo od točke do točke in potem se on shrani te točke, potem z fino kalibracijo nastavimo te točke in potem poteka proces varjenja. Ali pa potem druga možnost v tem programskem jeziku Scratch, to je pa zlaganje blokov in pa potem tam napišemo tiste fine koordinate in tako naprej. Tako da v bistvu je do določene mere zahtevno, ampak če je neka matematična logika po voljo v ozadju, potem ne vidim nobenega problema, da en strojni tehnik tega ne bi obladal. Kot je bilo izpostavljeno, z novo pridobitvijo že v polno sodelujejo. Razpisanih je celo že 5 maturitetnih nalog na to temo. In kako so pridobitev sprejeli dijaki? Z navdušenjem, že čakajo, kdaj bodo lek začeli. V začetku tega meseca je v estonskem Tallinu potekala posebna konferenca, na kateri je globalna organizacija Green Destinations, ki ima sedež na Nizozemskem, razkrila tudi letošnji seznam 100 najbolj trajnostnih zgodb na svetu. Na spisku se je znašlo 6 slovenskih destinacij, med njimi tudi Jeruzalem.
Ljubljana, Šaleška dolina, Brežice, Miren Kras, Kranj in seveda tudi Jeruzalem. Vse to so destinacije, ki so jih prepoznali kot najbolj trajnostne zgodbe na svetu. Destinacija Jeruzalem je strateško zavezana trajnostnemu in odgovornemu razvoju. K ohranjanju narave si prizadevajo prispevati na več področjih. Omeniti velja naravni rezervat Ormoške lagune, ki se nahaja v ekosistemu reke Drave ob Ormoškem jezeru. Območje je pomembno gnezdišče vodnih ptic in ključno postajališče ptic vseljuk v Sloveniji. Število ptic v sezoni selitve pa lahko doseže več 10 tisoč. Tukaj gre za izjemen primer desetletja trajajočega sodelovanja med industrijo in naravovarstveno organizacijo. Direktorica Slovenske turistične organizacije Maja Pak je ob dogodku dejala, da za slovenski turizem trajnost ni le izbira, temveč je naša dolžnost ohraniti naravna čudesa in bogato kulturno izročilo. Pri tem pa je bistveno ustvarjati avtentično turistično ponudbo, ki bo izhajala iz spoštovanja do narave in skupnosti. Minister za kohezijo in regionalni razvoj Aleksander Jevšek je v okviru Evropskega tedna regij in mest spregovoril tudi o pripravi vloge za denar iz solidarnostnega sklada in uporabljeni metodologiji. Solidarnostni sklad Evropske unije omogoča državam članicam Evropske unije, da v primeru hudih naravnih nesreč prejmejo finančno pomoč. Na ta način je solidarnostni sklad glavni instrument Evropske unije za podporo okrevanju po naravnih nesrečah in izraz solidarnosti. Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj je usklajevalec priprave vloge za denar iz tega sklada. Solidarnostni sklad je pravzaprav področje, za katerega je naše ministrstvo bilo zadolženo takoj po poplavah. Mi smo bili tisti, ki smo koordinatorji priprave vloge za denar iz solidarnostnega sklada. Vloga je pravzaprav v zaključni fazi. Mi bomo 19. oktobra na vladi vlogo obravnavali. Vlado vse skozi seznanjamo z potekom dela in bomo pravočasno oddali vlogo Evropski komisiji. Evropska komisija ima potem do 6 tednov časa, da preveri vlogo in njeno ustreznost. Jevšek je spregovoril tudi o metodi, ki jo pri vlogi za solidarnostni sklad uporablja ministrstvo. Uporabljamo metodo, ki je priznana pri Svetovni banki, pri Evropski banki za razvoj in pri komisiji, to je Post Damage Needs Assessment, metodo, ki jo uporabljajo vse države, ko pride do tako velikih obsežnih naravnih nesreč. In ta metoda pravzaprav vključuje posledice, ki jo imajo takšne katastrofe v prihodnje. Tu torej ne gre le za neposredno škodo, temveč metoda upošteva tudi ves strošek, ki bo nastal potem, ko se škoda sanira. Torej dejanska škoda, celotna sanacija, postavitev hiš na drugem območju, morebitna zasaditev dreves in podobno. Pri tem pa se upoštevajo cene, ki so v veljavi danes. Jevšek pa je spregovoril tudi o naslednjem koraku po potrditvi vloge. Takoj bomo potem zaprosili za predplačilo v višini do 100 milijonov evrov. To si obetamo še letošnje leto, naslednjih do 300 milijonov evrov pa v naslednjem letu. Danes se v veliki dvorani Slovenske akademije znanosti in umetnosti pričel dvodnevni simpozij ob 300-letnici rojstva duhovnika in prevajalca Štefana Kuzmiča, utemeljitelja prekmurščine kot knjižnega jezika. Dogajanje, ki bo obeležilo Kuzmičevo življenje in delo, se bo v četrtek iz Ljubljane preselilo v Mursko Soboto. Prevod Nove zaveze svetega pisma iz stare grščine leta 1771 je Kuzmičevo življenjsko delo, s katerim je postavil normo in predpis prekmurskega knjižnega jezika. Z delom je nedvomno vplival na poenotenje slovenskega knjižnega jezika sredi 19. stoletja. Kuzmič je svoje delovanje posvetil rojakom, kar dokazujejo njegova dela v maternem jeziku. Pripravil je katekizem in abecednik, ki sta sicer danes izgubljena, kasneje pa tudi učbenik za šolske in domače potrebe z osnovami krščanstva. Simpozij, s katerim se bodo poklonili pomembnemu slovenskemu avtorju, organizirajo SAZU, Evangeličanska cerkev Augsburške veroizpovedi v Sloveniji, ustanova dr. Šiftarjeva fundacija in Slovenska matica.
Danes pa je potekal v prostorih Sazuja in Slovenske matice. Jutri se dogajanje seli v Mursko Soboto, natančneje v dvorano Evangeličanske cerkve. Preverimo še, kakšno vreme se nam obeta v prihodnje. Današnji dan je bil pretežno jasen z okrog 18 stopinjami. V krajinskem parku Goričko je bilo v povdne namerjenih 19, toliko tudi v Radencih. Medtem, ko je bilo v Murski Soboti in Lendavi 18 stopinj Celzija. Jutri se bo na Primorskem zmerno pooblačilo. Drugod bo precej jasno z nekaj jutranje megle. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od 7 do 14, ob morju 16, najviše dnevne od 22 do 26 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji, v Murski Soboti in Mariboru se bodo gibale od 8 do 10, podnevi od 26 do 27 stopinj. V petek bo na severu deloma jasno, drugod bo po nižinah marsikje precej nizke oblačnosti. V soboto lahko na zahodu že pade kakšna kaplja dežja. Drugod bo razmeroma sončno. Temperature v naših krajih bodo zjutraj od 11 do 13, čez dan od 24 do 25 stopinj Celzija. To bi bilo za danes vse. Več informacij o dogajanju po Murju pa najdete na naši spletni strani. Hvala, da ste bili z nami in lep pozdrav do jutri.